Na letošnjem kmetijsko-živilskem sejmu je potekalo svečano razvitje praporja Čebelarske zveze društev Pomurja. Predsednik Čebelarske zveze društev Pomurja, gospod Štefan Šemen. Čebelarska zveza društev Pomurja se leta 2021 predstavlja z razvitjem čebelarskega praporja Čebelarske zveze društev Pomurja. Po dolgem mirovanju, po dolgem času nam je uspelo, da smo prišli do razvitja tako pomembnega simbola, kot je prapor vsakega društva. To je častni simbol. Istočasno bomo ob razvitju prapora podpisali pismo o nameri izgradnje regijskega učnega promocijskega centra Čebelarske zveze društev Pomurja. To je za nas zelo pomemben dogodek, ker nujno potrebujemo skupne prostore, kjer bomo imeli vsaj obvezne seje, sestanke, izobraževanja in druženja. Smo zelo pomembni na našem kraju, to je lokacija Čebelarske zveze društev Pomurja, regije, ne Prekmurja, celega Pomurja in nas je vključenih 25 društev. 23 je normalnih čebelarskih društev, eno društvo je društvo Medena kraljica, drugo društvo je pa društvo paraplegikov Prekmurja in Prlekije. Imamo tudi na svetu prvi učni čebelnjak za paraplegike, kar je zelo pomembno za naš okraj ali našo regijo. Podjetje Medex je že dolgo leta vpeto v slovensko čebelarstvo. Predsednica uprave Medexa, gospa Aleša Mižigoj, je tudi botra praporja Čebelarske zveze društev Pomurja. Podjetje Medex je že od svojih začetkov leta 1954 najbolj povezano prav s čebelarji. Medex le pomeni metek sporta, ne? In čebelari so tista osnova, tisto srce, kjer je podjetje vedno bilo in delovalo. Vmes seveda se je razvilo na področje, kjer se veliko uporabljajo prehranska dopolnila, proizvedena kot je propolis, matični mleček, čebelji strup, cvetni prah, seveda pa čebele in s tem čebelari, kajti čebele ne morejo preživeti brez čebelarja, so tisto naše srce, ki omogoča delovanje podjetja. Jaz bom rekla, da čebela je zagotovo žival, ki je najbolj podvržena podnebnim spremembam in tudi pridelava medu najbolj odvisna od podnebja, ker recimo jabolko lahko raste in veliko mesecev, ne, in dobiva v tem času do količino toplote, vode, hranil, ki jih potrebuje. Medi pa recimo akacija 14 dni, a ne, lipa lahko 14 dni in tako. In sedaj s temi spremembami se dogaja, da zaradi recimo zmrzali, ki je bila letos, zaradi dežja in podobnih vremenskih neprilik dejansko sploh ne pride do medenja določenih sort in s tem se, mislim, da je akacija že 3 leta ni dobro medila. In to je vsekakor velika, velika težava. Potem za celotno industrijo in smo zato zelo, zelo zaskrbljeni. Letošnja letina je slaba prav povsod. Čebelarska zveza Slovenije pokriva zelo pomembno panogo in se svojim delovanjem pomaga čebelarjem v Sloveniji. Ja, moramo reči, da je letos res izredno slaba čebelarska sezona. Povprečje v vsej Sloveniji 1,30 kg, to je enostavno nič, ni razlike med regijami v Sloveniji, zato res državo prosimo za pomoč in, kot je danes tudi minister obljubil, se jo lahko tudi obetamo. Kako lahko zveza pomaga tem manjšim čebelarjem? No, osnova je čebelarske zveze je združevanje in pa izobraževanje in tukaj v teh težkih časih je potrebno prilagoditi tudi tehnologijo čebelarjenja in izobraževanje na razno raznih področjih. Zato me zelo veseli, da smo skupaj z državo letos postavili 8 regijskih čebelnjakov, tudi enega v Pomurju, kjer bo večja možnost praktičnega usposabljanja, kajti v čebelarstvu teorija enostavno premalo, tako da bomo letos 8, drug let še 5, da bodo vse regije imele učni čebelnjak za prenos znanja v prakso. Po drugi strani pa seveda zagotoviti pogoje, da bodo čebeli pridelki prepoznani, da čebelari kar viškov prodajo, lahko prodajo doma, ampak še enkrat, ključno je, da ustvarimo take pogoje, da bodo čebelari, bom rekel, s tehnološkimi ukrepi lažje čebelarili.
da v svetu praznujemo Svetovni dan čebel, ima največ zaslug bivši minister za kmetijstvo in aktualni poslanec v državnem zboru magister Dejan Židan. Ja, Svetovni dan čebel, ki nam je uspel, ne, to je verjetno bil do zdaj mednarodno največji projekt Slovenije. Pridobili smo podporo vseh svetovnih držav, tudi največjih velesil, je pokazal, da ima naše čebelarstvo nekaj, kar drugi nimajo. Ima množičnost in ima dušo. Pri nas čebelar je zato, ker ima rad čebele, ne zato, ker vidi v tem neki silni zaslužek, ki ga v resnici tudi ni. Da pa smo danes tukaj, je pa nekaj posebnega. Pomurski čebelari bomo prvič dobili svoj prapor. In v tem trenutku imamo srečo, imamo predsednika, gospoda Šemna, ki nas vodi tako, kako želimo in jaz vem, da bomo tudi prihodnje marsikateri uspeh dosegli. Zdaj najbolj pomembno, da tako za čebelarstvo, kakor kmetijstvo in celotno proizvodno hrane, mi moramo najti načine, kako se prilagoditi podnebnim spremembam. Jaz vem, da v Sloveniji marsikdo ne prizna, da so podnebne spremembe, ampak če te vročinske valove, suše, potem pa tudi točo opazujemo, svet okoli nas se spreminja in mi moramo pomagati tudi čebelam, da preživijo. Če pogledate letošnje leto je tisto leto, ko čebele ne dajo človeku, ampak človek mora pomagati čebelam, da bo preživel. Človek mora čebele letos hraniti. In jaz sem se danes tudi že pogovarjal s čebelarji, ne? To vrstnih let bo vedno več, naše čebele morajo preživeti in tega se bomo tudi naučili.